bi vlada padla, tudi vas je. Tanto, mi se še naberamo. Dobar dan, spoštovane novinarke in novinari, fotografi in fotografi, medijski delavci. Lepo pozdravljeni na novinarski konferenciji ministrice za infrastrukturo Alenke Bratušek in pa ministra za gospodarstvo, turizem in šport Matjaža Hana, ki bosta predstavila program letalske povezljivosti Slovenije v prihodnjih letih. Najprej uvod ministrice in ministra, z nami pa bodo, potem seveda, ko bodo na voljo tako ministri kot naši strokovni sodelavci, tudi vprašanja vaša bodo možna. Seveda bodo pa nam pri vprašanjih in morebiti podrobnostih pomagali člani delovne skupine za izboljšanje letalske povezljivosti, Tanja Šarbon in Srečko Janša z Ministrstva za infrastrukturo in pa dr. Martina Rauter z Ministrstva za turizem, gospodarstvo in šport, oziroma obratno. Prosim, ministrica, za uvodne besede in potem ministra. Lep pozdrav vsem v imenu Ministrstva za infrastrukturo. In kot je bilo uvodno že povedano, bova skupaj z ministrom Hanom predstavila program povezljivosti, večje povezljivosti v naši državi, ki je tudi narejen, bom rekla, v tesnem sodelovanju obeh ministrstev. Okrevanje letalskega prometa v Sloveniji po pandemiji COVID je slabo. Vsi že vemo, da sta se na žalost tukaj združili dve stvari. Eno je pandemija in drugo je propad Adrie in učinki teh dveh slabih stvari so za našo državo zelo slabi. Podatki kažejo, da je okrevanje letalskega prometa v naši državi med najslabšimi v Evropski uniji. Tako po številu letov smo konec leta 2022 bili na 68% iz leta 2019, kar pomeni 32% manj, kot po številu potnikov, kjer smo bili na 56%, isto primerjava let, kar pomeni 44% manj. Kot po številu neposrednih oziroma posrednih letalskih povezav, kjer Slovenija beleži največji padec med vsemi primerljivimi letališči, to je kar 56%. Primerljiva letališča zgolj 11%. In prav to slabo stanje vpliva tudi oziroma predvsem na slovensko gospodarstvo, zato smo se seveda takoj, ko smo prevzeli vlado, lotili reševanja, imenovali medresorsko delovno skupino, ki je v vsem tem času res trdo delala in kot ste že večkrat slišali, smo se reševanja lotili v dveh korakih. Eno je ta program za večjo letalsko povezljivost v Republiki Sloveniji, ki vam ga danes predstavljamo, in drugo je možnost ustanovitve novega slovenskega letalskega prevoznika. O tem pa bomo seveda govorili, ko bodo narejene poglobljene analize, ki se sedaj pripravljajo. Kot sem že rekla, program, ki je danes pred vami, oziroma ki vam ga predstavljamo, je narejen v sodelovanju Ministrstva za infrastrukturo in Ministrstva za gospodarstvo. Da bo razpis za subvencioniranje teh letalskih povezav, ki vam jih bomo danes predstavili, lahko objavljen, moramo dobiti še soglasje Evropske komisije. Tudi z njimi smo v, bom rekla, skoraj dnevnih stikih. Naše želje ali pa naše pričakovanja so, da bi soglasje dobili še v tem mesecu, kar pomeni, da bo tudi razpis lahko objavljen še v tem mesecu. Zdaj pa verjetno to, kar vas najbolj zanima, to je seznam prog, ki jih bomo subvencionirali. Razdeljen je v tri kategorije. Prvi prednostni seznam 10 prog zajema Dunaj, Brusel, Kopenhagen, Atene, Madrid, Amsterdam, Helsinki, Praga, Berlin in Skopje. In če bo, bom rekla, po tem prvi prijavi ostalo še denarja na voljo, imamo dopolnilni seznam 7 prog. Te so Rim, Štokholm, Oslo, Barcelona, Lizbona, Priština in Pariz. Če tudi v tem drugem krogu denar ne bi bil v celoti izkoriščen, pa imamo še dodatni seznam prog, ta pa zajema pravzaprav
vse destinacije na ozemlju skupnega evropskega prostora. Se pravi, poleg Evropske unije so to še Norveška, Islandija in Balkan. Tako da mogoče tok za začetek. Minister, izvoli. Ministrica, hvala lepa. Najprej en lep dober dan. Moram reči, da sem res presenečen nad vašim odzivom in vidimo, da gre res za pomembno temo, ki ima na nek način zelo multiplikativen način, kako se bo na koncu Slovenija na nek način gospodarsko odrezala, ker če ne bomo imeli letalskih povezav, bo tudi gospodarstvo ne bo in turizem ne bo v takih kondiciji. In preden začnem še z mojim podarki, bi vendarle rad povedal, ker sem nekje v zadnjih obdobju prebral, da ministrstvo eno in drugo nista na tej temi poenotena še več. V bistvu delamo z roko v roki in smo poenoteni do pike in vejce in tudi vemo, kam v katero smer pač moramo iti. Slovenija je seveda na nek način upeta v vse te globalne tokove in brez večje letalske povezljivosti ne more biti dobro izvoznega gospodarstva, ne more biti konkurenčnega gospodarstva, pa tudi ne more biti turističnega obiska. Naše gospodarstvo, vključno s turizmom, to je nekaj dobrih podatkov, je namreč seveda odvisno od izvoza. In moram reči, da ko sem prebral nekatere podatke iz Sursa v prejšnjem tednu, me je samo en podatek res presenetil pozitivno in moram reči, da je januar razlika, se pravi januar lanski in januar letos, izven Evrope je izvoza bilo za 84% več, kot v lanskem letu. To je, bom rekel, frapantna številka. In moram reči, da sem zadovoljen, seveda pa, da želimo ta trend nadaljevati, pa rabimo, bom rekel, vso infrastrukturo, v tem primeru letalsko povezavo. Država more gospodarstvo na nek način gospodarstvo pomagati in eden od, bom rekel, glavnih, bom rekel, pomoči je seveda tudi ta letalska povezava. Pandemija je seveda vse posod po Evropi in svetu, ne samo v Sloveniji zarezala ali pa prizadela letalski prevoz, se veste, letala so bila prizemljena. In pri nami bila pa še ta večja težava, da v bistvu smo pa na nek način izgubili našega nacionalnega letalskega prevoznika. Zato je naše ministrstvo takoj, in tukaj bi se zahvalil vsem ekipam, ki so na tem delu delali, en del jih vidite tole zraven, ki so res aktivno pristopili k podpori letalske povezljivosti, seveda za tem tako imenovanim subvencioniranjem določenih letalskih prog. Zato je bilo potrebno najprej sprejeti zakon v državnem zboru, zdaj gre program, istočasno pa seveda se pogovarjamo z Evropsko unijo, ampak jaz mislim, da smo na, bom rekel, varni strani, da bo Evropska unija vendarle dovolila Sloveniji, bom rekel, da bo ta program izvedla. Mi smo v zadnjih dveh letih na našem ministrstvu izvedli dva javna razpisa, v katerih smo na nek način 5,6 milijona lansko leto razpisali teh sredstev, podprli smo 11 letalskih družb, ki so v Slovenijo opravile 2,600 letov in pripeljale 121,000 potnikov. Seveda gre to za nek način začasen ukrep, ampak mi moramo poiskati drugo, še bolj pomembno rešitev in to bom rekel, skupaj bomo z ministrstvom za infrastrukturo pač pripravili vladno dokumentacijo, vladni program o možnosti vzpostavitve novega letalskega prevoznika, potem pa seveda se bomo skupaj na vladi odločili, kako naprej, ampak tudi, ko bo vlada že sprejela, če bo sprejela, govorim, bo kar nekaj časa potrajalo, da se to vzpostavi, zato je pa pomembno, da smo mi eno in drugo ministrstvo na tem področju zelo aktivni in da sodelujemo in na tak način, bom rekel, omogočamo boljšo letalsko povezljivost. Zdaj, povezave smo v tem programu razdelili na dva dela, ena je direktne povezave, in druge so povezave z prometnimi vozlišči, odkoder potniki lahko letijo naprej na
na druge destinacije. Tudi jaz osebno sem vprašal, zakaj pa ta linija, pa ne druga linija, ker gleda zelo laično, ampak so mi jasno strokovnjaki razložili, glede na vse analize, katero letališče je na nek način hub za potem naprej povezave naših ljudi po celem svetu. Pomembno je tudi, da poleg te internalizacije in teh povezav se tudi povežemo z, da smo bolj povezljivi z našim Zahodnim Balkanom. Zato sem vesel, da je tudi Skopje v tem prvem programu. Vi veste, da so bile včasih v stari Adri te povezave najbolj na nek način finančno uspešne in je bil Brnik oziroma zdaj Jože Pučnik na nek način hub za naprej. Seveda lahko bi zdaj našteval, katere države so za nas najbolj pomembne glede gospodarstva. Se sam na primer omenim, se veste, da je Nemčija ena najbolj pomembnih naših gospodarskih držav, tudi Avstrija, zato je Dunaj zelo pomembna destinacija, za katero mislimo, da je pomembno, da imamo to letalsko povezljivost. Med prednostnimi trgi pa so tudi, zaradi našega izvoza pa so seveda države tako imenovane Dutch regije, to je Nemčija, Avstrija pa Švica, Francija in Italija in potem seveda prek teh hubov tudi seveda Združene države Amerike. Tako da končujem s tem, da mi bomo seveda, mi dva za ministrstvo smo ta program danes že so podpisala, potem bojo kolegi povedali, da bo šel razpis ven in verjamem, da se bodo seveda letalske družbe prijavile in da bomo na nek način imeli malo boljšo letalsko povezljivost kot do zdaj. In to mislim, da smo na nek način z gospod Bratušek to nalogo dobro upravili. Hvala lepa. Hvala lepa, ministrici in ministru. Seveda je zdaj čas za vaše vprašanje. Ne samo povem, da boste seveda program v celoti dobili po novinarski konferenci, po novinarski arenji, ga bomo poslali. Zdaj pa čas za vaše vprašanje. Kot rečeno, pred vprašanje sodelujejo tudi kolegi iz MGTŠ in naši kolegi. Ivan Poteri, prosim, da se predstavite in poveste tudi, koga sprašujete, glede na to, da več govorite. Ivan Poteri, predstavljam turistične novinarje Slovenije, Združenje turističnih novinarjev Slovenije. Seveda, niste omenili športa, pa kar biste se mislili, veliki športni dogodki bi s tem veliko pridobili. Ampak moje vprašanje je konkretno in to je nadaljevanje tega skupnega gospodarsko-infrastrukturnega problema. To je povezljivost letališča z glavnim mestom Slovenije. Ta je možnost, vem, da je gospa ministrica to omenjala tudi v svojem prejšnjem mandatu, ta je možnost direktna vlakovna povezava letališča ali povezava na progo Gorenjsko. Ja, za letališče Brnik se pripravlja državni prostorski načrt, ki bo vključeval tudi odločitev, o kateri sprašujete. Tako kot nisem želela špekulirati, bom rekla, pri postavljanju letalskih prog, katera je boljša in katera je bolj pomembna, tako tudi tukaj ne bom, bom rekla zdaj, dokler strokovnih odločitev ni, govorila o tem, katera lega proge je bolj primerna. Ampak v okviru državnega prostorskega načrta, ki se pripravlja za letališče, bo odgovorjeno tudi na to vprašanje. Najzgolje dela. Vprašanje za ministrice sicer, koliko časa bo razpis odprt, ne, se pravi, koliko časa bo imeli skušnje možnosti, se prijavijo. In povezavi s tem, kdaj se bo ta ukrep začel dejansko poznati na število letov iz Slovenije, se pravi, ko ste nastopili mandat, ste rekli, da želite ujeti poletno sezono, kaj prebrati, nije so prikotirane. Zdaj, kot sem povedala, je v bistvu od soglasja Evropske komisije odvisno, kdaj bo lahko razpis objavljen. Naša želja je čim prej. Naš cilj ali pa načrt je, da bi razpis bil objavljen 24. marca in predvidevamo, da bi 30 dni bila možnost za prijave. Kar se tiče pa večjega števila letov iz letališča v Ljubljani, bom pa jaz rekla čim prej.
prosim, če dvignete roke, ki ne vidim. Florjan Zupan, RTV. Florjan Zupan, RTV. Gospa ministrica, mene zanima, je veliko govora o tej novi Adri, danes ste jo omenili. A ne bi to bolj smiselno, ta denar gre za skoraj 20 milijonov namenih torej za začetek nove Adrije, ker pa spetati oziroma subvencionirate neke, neke detaljske družbe, ki verjetno se bodo potem, ko subvencije ne bo več, spet umaknile. Minister Han je lepo povedal to, kar sem jaz uvodoma spustila. Tudi, če se bo država odločila, ko bo imela zelo natančne podatke na mizi, če se bomo odločili za vzpostavitev novega prevoznika, bo to trajalo. Izkušnje drugih držav, ki so šle po enako soglasje Evropski komisiji, to lahko traja tudi leto ali več. Zato smo šli v dveh korakih, ker časa naše gospodarstvo pa naša država preprosto nima več. Tako da koraka sta dva, najprej to subvencioniranje, ki smo ga lahko najhitreje izpeljali in v drugem koraku odločitev, kako dolgoročno rešiti ta problem. Daljša smo. Ta razpis smo, mislim, da za 14 dni, dokdaj? Do 25. marca podaljšali in jaz vsakič, ko javno govorim o tem, pozovem vse, ki imajo interes, da pridejo, ker to letališče je res letališče, bom rekla, neizkoriščenih možnosti, mednarodno letališče, licence za to ni tako enostavno dobiti, tako da mi še vedno upamo in verjamemo, da bomo dobili korektnega partnerja, ki bo vedel, kaj s tem letališčem v prihodnosti delati. Grem da naslednjo besedo. 16,8 milijona je številka, ki je v tem programu vsebovana. Za tri leta. Bomo natančni za tri leta. Zdaj pa naslednjo vprašanje. Da, on gole, slovenski letalski portal, Sierra Flight. Ko smo gledali Maribor, Maribor ne more, kakor vemo uredništvo, podpisati dobene pogodbe dlje kot 31.12., da je pogodbe med DRI-em pa to. Torej, v tem primeru s tem razpisom ni enakovredno položaj kot ljubljansko letališče. Torej, ne more iskati dobeni rednih ali izrednih letalskih povezav, ker ne more dolgoročno podpisati dobenega sodelovanja z dobenim letalskim prevoznikom dlje kot do konec decembra. Je v tem smislu, da bo Maribor tudi lahko konkuriral na tem razpisu, lahko narediti se kaj več ali ne? Jaz mislim, da se bi te postopke dal tudi nekako uskladiti, če smo rekli, da je ta razpis odprt do 25. govorim za letališče Maribor, naša želja, to še ni rečeno, da nam bo uspelo, je, da bi razpis za te povezave bil objavljen 24. In takrat bomo ugotovili, ali je interes tudi za letališče Maribor in sem prepričana, da bomo našli, bom rekla, odgovor tudi na to vašo dilemo oziroma vprašanje. Lahko eno podvprašanje. Omenili ste destinacijo, zakon opiše letalske proge, to je med dvema krajema. Jaz sem danes pričakoval tukaj, da boste dali konkretno letalske proge na mizo, katere želite. Vi ste omenili samo destinacije, koliko pa in Dunaj, pa to v zakonu to prav piše, da so to kraji med dvema, razen če v programu piše. V programu so definirana natančna tudi letališča. Ko ste dobili program in boste vse te detajle, ki vas zdaj zanimajo, mogoče bi bilo predolgo, da vse to rekla. Berem in govorim. Ne vem zdi, kjer je bilo prej. Vsa slovenska. Bi prosila, gospod ministr, so malo koliko denarja, kaj točno se bo subvencioniralo, koliko ti pogoji, če malo prosim bo zanimljeno? Denarja je na voljo 5,6 milijona evrov letno. To smo na Ministrstvu za infrastrukturo zagotovili v okviru že sprejetega proračuna. Financiralo oziroma subvencioniralo se bo letališke pristojbine do višine 50%, tako kot določa oziroma veleva, to je maksimum, ki ga določa evropska uredba. Absolutno so tudi pogoji in merila, ampak o tem bi pa mogoče raj, da govorijo kolegi, ki so to pripravljali. Tako da, ne vem, Tanja ali pa... A bi zdaj v podrobnosti, ali gremo, se ne vezujete? Prosim. Srečko Janša, direktor direktorata za letalstvo in pomorstvo.
Kar se tiče pogojev, pač vsi prevozniki morajo izpolnjevati stroge pogoje, se pravi, morajo imeti licenco letalskega prevoznika, operativno licenco tudi v skladu z evropsko zakonodajo, tako da tukaj so eni pogoji, ki so jih morajo izpolnjevati. Na podlagi tega smo pa mi tudi v skladu z zakonom določili še 6 dodatnih kriterijev in ponderjev, ki se jih bo razvrščal, kjero je najprimernejši in kjero manj primerno. Hvala. V programu so jo vse natančno navedeno, tako da boste lahko vse te podrobnosti tudi citirali oziroma Simona Rok. Ja, mene zanima, dejstvo je, vemo, da v bistvu največji problem, da mi napotujemo recimo iz letališča Ljubljana, je visoka cena vozovnice, zato da kar pač so sosedne letališča. Me zanima, ali razmišljate o tem, kako bi naredili bolj konkurenčne cene letalske vozovnice z Ljubljana. Prvič, namen je tega prvega programa seveda to, da vzpodbudimo čim več prevoznikov, da v Ljubljano pridejo oziroma iz Ljubljane letijo. Vpliva na ceno njihovih vozovnic v tem trenutku nimamo, ampak verjamem, da bodo cene postavljene tako, da bodo ti leti konkurenčni, ker za prazne avione se tudi njim ne bo splačalo še vedno leteti v Ljubljano oziroma iz Ljubljane. Ni pa to subvencija letalskih kart, da ne bi direktnih, ne, da ne bi kdo narobe razumel ali pa povzemal. To pa subvencioniramo, zdaj, če govorite o letaliških pristojbinah, pa subvencioniramo polovico, tako da letališke pristojbine bodo z našo subvencijo, jaz mislim, kar primerljivo, cenejše od vseh letališč, s katerimi smo delali primerjavo. Pa me zanima, bo še glede letališča Maribor, če sem pravilno razumela, bojo potem tudi Amida, se pravi tudi Mariborski. Vsa tri mednarodna letališča, slovenska, tudi Portorož, se bodo lahko prevozniki prijavili za kot interesenti. Kaj je razlog za podaljšanje? Nekaj dodatnih vprašanj smo dobili in kar si resnično želimo najti rešitev za letališče Maribor, smo pač nismo videli posebnega problema, da se to za teh 14 dni podaljša. Ja, to bomo videli, ko bo razpis končan. Jaz si pa res iskreno želim, ker mislim, da je priložnost za letališče Maribor, da najdemo enega resnega strateškega partnerja, ki bo imel vizijo, kaj s tem letališčem v prihodnosti delati. Mislim, državni prostorski načrt, tako kot za Ljubljano, se sprejema tudi za Maribor, ampak letališče Maribor ima že danes možnosti, bom rekla, pristajanja in odletanja pravzaprav vseh primerljivih letal, ki pristajajo in vzletajo iz letališča Ljubljana. Tako da to ne bi smela biti omejitev za kogarkoli, ki ima neko vizijo glede letalskega prometa v Mariboru. Postopki tečejo na sodišču. Mi državnemu odvetništvu vse, kar je potrebno, bom rekla, dajemo, suportiramo. Jaz osebno, pa sem bila tudi takrat, ko sem bila prvič ministrica, pač presenečena, da nekdo, ki odpove najemno pogodbo, potem državo toži, ker ni več najemnik letališča. Meni se zdi to skrajno nenavadno. Še kakšno vprašanje, če ne bomo šli k zaključku? Prosim. Nobeh ministr predstavniki nekatere kadrovske službe, ki so najdele vize in tako naprej, pa me zanima, kaj jih je zanimalo, so morda napovedali, da bodo prijavili na razpis, se je zakon in dokaj prepoznan, pa bodo govorili o teh ponderih, kako se bodo razvrščali za nizko cenovnike enake pogoje, kot za ostale. Nihče nima kakršnega koli privilegiranega položaja z nikomer, nismo govorili o merilih in kriterijih, ki so vključeni v ta program in bodo potem tudi v razpis. In vsakega, ki je izkazal interes, so naši kolegi
ali Ministrstvo za gospodarstvo ali infrastrukturo ali skupaj tudi sprejeli. Nizkocenovniki pa nimajo nobene prioritete oziroma privilegija v teh razpisih. Ja, ja. Tako, ja, nihče, vsi so tretirani enako. Beograd obstaja že danes, v bistvu je to najbolj frekventna povezava. Ja, se zdaj bo Skopje v prvi. Skopje je zaenkrat. Priština potem. Skopje je v prvi, Priština je v drugi, Tirana je pa v tretji. Upajmo. Kdaj pa, če to bi zanima, kdaj bi lahko to zaživelo? Znamo špekulirati. Kdaj bi lahko ti nove, se tu še... Ne, ne, absolutno letos, absolutno samo rokovno. Odvisno od prevoznika. Odvisno od prevoznika, ja. Kaj se bo odločil? Mi smo si želeli mogoče še malo hitreje, ampak pač postopki in sprejemanja zakona in pridobivanja tega soglasja pač malo trajajo. Čim prej, 24. marec je naš cilj zdele, da bi razpis bil objavljen. Moramo pa dobiti soglasje prej, tako da... No, pa mi smo se vseh pravil držali, tako da jaz spoh ne dvomim, da ga ne bi dobil. Ker potekajo razgovori istočasno. Nekaj sem mogel povedati, če jaz, da nisem sam zravnil. Prav, najlepša hvala, ministrici in ministrom. To bomo posebej, da ne bomo zdaj.